Tako da, da Simon, bo idealni bil, da se sploh ne bi ukvarjal z res bolj z instalacijami, take umetniškimi rečmi, ampak najprej me zanima to, kako nastaja realnost kot slika. Ker to, kar zdaj gledate pred sabo, je v bistvu, vem kaj ne rečem, van Gogh ali pa Cezanne. To je slika, to je slika. Ta slika je pa večdimenzionalna, ker so zraven tudi občutki, so misli. Ko zdaj premišljujemo o tem, seveda ni. Ja. Je zelo kompleksna zadeva in tukaj moj največji interes je, kako se tukaj, kje so tukaj možne spremembe. Ker vse naše težave, mi imamo to težavo, da nam upada nek nacionalni dohodek, ali kaj to. In da nam spada država in tako reči. Denarni sistemi. To je zaradi tega, ker zemlja ne more več prenesti takega pritiska. Mi na eno šestino zemlje delamo 100% pritisk. Ker zemlja je 12-dimenzionalna, mi pa samo na eno dimenzijo pritiskamo v milijarda. In to se ne more iziti drugače kot zelo neprijetno. Tako da, te stvari so povezane, to je čista ekologija po eni strani. Po drugi strani je pa umetnost, je način, kako ustvarjati. Vsak od nas je popoln ustvarjalec, v tem, ko v vsakem trenutku, v vsakem drobcu sekunde kreiramo neko realnost.